Šoli in v medijih govorimo o strpnosti, sožitju in medsebojnem spoštovanju. Če s tem mislimo resno, se pokaže šele, ko naletimo na drugačnost. Na Dolenjskem so sinonim drugačnosti Romi. Že leta 1885 so v Dolenjskih novicah zapisali: Cigani so kot drhal, nadloga, železne kobilice, nepotreben zarod, goljufive pijavke, ki bi bilo treba najti prostor nekje v Afriki. Je po 130 letih kaj drugače? Zimi ne moreš živeti v solidarnosti nikako, ne. Ker za oni delajo čist po svoje, drugačko, kot živimo mi. Oni živijo čist po svoje. Oni imajo svoj način življenja in jaz ne vem, če bo kdo spremenil, kdaj, da bi drugače živeli. Dvomom. Države, ki si sem. Ker pravilno po zakonu, da mora hoditi, drugače tu kaznijo, če ti ne gažeš, tudi kazen se pravi. Zaprav, če on vej, da ne bo nekaznovan, ne bo plačal nič, tako lahko dela, kar hoče pravzaprav, lahko se me gre na glavo vsred. Če računam, takrat smo se začelo v šolo hoditi leta 1950. Takrat sploh ni bilo nobenih bajturin tam, ampak so bile eni trije šotori. Zdaj pa pravijo, da jih je od 600 do 700, pa da so avtohtoni. Ne vemo, kje so to avtohtoni. Cigan, pa tudi ne rad znanje, oni smatrajo zdaj tisti njihovi starši, ki so tudi ne šola. Ukrat bo še znal, socialna pomoč bo še znal, dvigen se tu zna. Zdaj se bo pa ne rad. Ja, ne vem, če je to prav. Zakaj moramo samo eni delati, enim pa ni treba. Pa dobijo socialno pomoč, pa še pokradijo kaj, marsikaj. Ti moraš na svoji zemlji iskati ne vem koliko dovoljenja, da lahko se zidaš. Oni pa lahko na tuji, pa nečim na bed ne mora. Ja, a je to pravi, a smo tu vse lahko pravni? Kdo ima več pravic bolj, ko pravi, da jih zanečujemo, pa da jih diskriminiramo? Pa kdo ima bolj več pravic, če lahko dela krčo? Mi moramo pa zakone upoštevati. Zdaj ne bomo imeli otroke, bomo imeli narja, povlode. Če boš ti hotel neke pravice, moraš tudi kakšno dolžnost izpolnjevati. Zdaj, da boš ti z enim vsem pravice delil, jih imajo že veliko in veliko, ne. Pa nič od sebe dal, tu ne gre. Nepoznavanje slovenskega jezika, socialna privilegiranost, kulturna drugačnost so za te otroke neprenosljiva ovira, ki se v šoli najpogosteje odraža kot učna neuspešnost, zelo nizka motivacija za šolsko delo, ki se najpogosteje zaključi s prezgodnim zaključkom šolanja. Jaz sem Amanda. Jaz sem Leja. Rada plešem pri učiteljici Polovci. Mange vi penje Andreju. Meni rado kedo. Meni rado kedo samo onda kad manca hile bare raklo razred, deveto razredu, do ovo hile. Ana, Mejlika i Vita. Hi gađu semni čar. I gdje ste kumare do mojka? Povejte, kaj smo zbrali mi na zadnje skupaj. Kdo jih je pa napisal? Anja Štef. Tako je bil vesel, ko je na vozu sedel na metle. Drži se kot kisla lepa. Ej, Čimerika, kaj te je? Davim. Kdo te dali? Zavšem činim, bup, jaz bi se kar. Zakaj? Ker je tak dan, ki je prišel v šolo, ki se vsi tako zaposleni. Že vem. Ti že mogoče, ampak jaz ne vem. Vem za rešitev. Rešitev? Ja, spravila te bom dobro volja. Sem Gabriel. Sem Tilen. Rad igram nogomet. In jaz tudi.
Oba trenera na fuzba. Ko sem pred leti spraševala Tilna, kateri krožek bi obiskoval, je strelil nogomet. V naši šoli nimamo nogometa, Tilen pa sem jaz del že profesionalni pravi nogometaš. Poklicala sem nogometni klub, povezala Tilnove starše s trenerjem, vendar se mi je zdela vsa stvar zelo težko uresničljiva. No, danes pa je Tilen eden boljših strelcev med mladimi nogometaši v Novem mestu. Trener pravi, da pride na trening tudi, kadar je poškodovan. Takrat sedi na tribuni in opazuje. Takrat, ko sem jaz začela v šolo hoditi, so bile dve romini, ali ciganke, ko smo takrat rekli. Ena je bilo ime Limona, ena je bila pa Breda. In tiste dve, ja, do drugega razreda nista prišli, ampak to je bilo nazaj več kot 50 let, ne? Zdaj pa ni kaj dosti drugače. To nič ni napredovalo. Bolj strogo bi mogel zagrabiti, da bi otroci v šolo hodili, da bi se izobrazili, da bi se nekaj izučili. Pa tudi starši, kateri so službe, nekako bi jih mogli zaposliti. Vse nekaj zdaj predvidevajo, da bi jih kakšna javna dela, ne vem kakšna. Treba je palco pa korjenček, mora državo uporabiti. Druge tle ni, ne. Tako bomo gre, ne. Tle pa sem nagrade dajejo. Za Lenovo dajem nagrado, za tapline dajem nagrado. Bilo bolj, da bi bili oni imeli posebej razred, ker so, mogoče nimajo pred izobrazbe nič, druge otroke nazadujejo, ker jih čakajo, ker ne morejo se... Ker oni toliko men znajo že prej, kakor ostali otroci so šolci, recimo, kaj mož povedal nekako v ime vejo. Pa jih je pa šlo nekaj, se jih je zaposlilo vseh vzel. Ampak po zimi so še kakšen mesec zdržali, ki je bilo mrzlo pa tu. Ko se je začelo poletje, pa s topli dnevi, nekaj v službo hoditi. Ja, so imeli pa že druge, so pa reč kaj nabirali po hoz pa tu. In pa ni več zanimala služba. Ja, takrat jih bilo dosti službi, lahko bili vsi zaposleni, pa niso bili. Se zdaj zgovarjati ne dobijo. Zdaj je res težje za službo. Takrat bi pa lahko bili, pa še tisti so šli ven, ki so že imeli službo. Razen kakšnih redkih izjem. Ja, mene ne bi motilo, če bi normalno živo tako kot drug, pa delo tako kot drug, pa ne pa, da to počnejo, kar počnejo. Treba je začeti prej, treba je čim več otrok vključiti predšolsko vzgojo, samo te rešitve sistemsko niso podprte. Vedno rečem, da v šoli je že veliko izgubljenega. Šo tri vođi morino meni, šo tri vođi dobite sja. Šo tri vođi morino meni, šo tri vođi dobite sja. Ana mala me, para para me, i za kasu za para na tla. Dolga je ta put, od neki do neko. Прошание извинь.